V današnji rubriki Aktualno pa vam tako kot običajno solim pamet, kako koristno porabite svoj čas. V dokumentarcu Leto v vesolju spremljamo enega dvojčka, ki gre v vesolje, medtem ko njegov brat dvojček postane na tleh. Ampak, ne vas takoj pomirim, gre seveda za dva odrasla astronavtska dvojčka. Ni NASA to kruta, da bodo v vesolje pošiljali kar dojenčke. Sam živali. Maturantje ste za letošnji maturitetni esej morali prebrati roman Figa pisatelja Gorana Vojnoviča. Če pa si knjige še niste prebrali, pa je SNG Drama za vas pripravila povzetek v obliki predstave, ki bo na sporedu v soboto 13. marca ob 8. na internetu. Za več informacij pejte na spletno stran Drame, za še več informacij pa si preberte knjigo. Za konec vam priporočam še online tečaj magične kretnje z rekapitulacijo. Če se boste tega tečaja udeležil, boste dobili ogromno ene nove energije, počutili se boste prerojeno in naučili se boste magičnih kretanj, kar več ali manj pomeni, da boste postali kung fu čarovniki. Če se boste česar koli tega udeležil, prosim, dajte nam to napisati v komentarje. Čau.